Pozdravljeni v oddaji Spoznajmo jih, beremo skupaj. Tokrat odlomek iz romana Pesem za Sinin Džan Dragana Potočnika, pesnika, pisatelja, svetovnega popotnika, zgodovinarja, doktorja znanosti in pa univerzitetnega profesorja, predvsem pa Lirikonfestovega lavreata, dobitnika nagrade Krilata želva 2018 za najboljši slovenski knjižni potopis preteklega leta, torej leta 2017. To je bil roman Pesem za Sinin Džan. Odlomek. Pot razodetja. Naučiti se moraš potopiti v najglobje skrivnosti, da odkriješ, kdo si, mu je dejala ona. Prava pot do prasile, do Boga je globoko v nas, so ga učili sufiji. Na točki popolne predaje in zaupanja se ne boš več premikal ti, ampak bo globina prihajala k tebi, mu je govoril njegov učitelj. Postal je negiben in notranje potovanje brez naprezanja se je začelo. Popolnoma se je predal skrivnosti življenja. Pognal je kakor korenika iz suhe puščavske zemlje. Odprli so se vrelci, puščavo so zalili potoki. Trstje in bičje je prekrilo žejno zemljo, ko si je z nog otresel še zadnji prah. Dolgo potovanje, vračanje domov, vračanje k sebi. K očetu se je začelo. Kmalu je potovanje postalo ena sama radost. Vzoriski se je pospremil na pot in strumno stopal po utrjeni sveti poti. Kakšno veselje ga je objemalo. Kako srečen je bil, ko je stopal po deželi brez letnih časov, po vlažni zemlji, ki je dišala po poletni nevihti. Ob sveti poti je nekdo vzkliknil: čudež vonjam, vlažni zrak, roso, ki pada na zvezdno odejo, vonjam trave, cvetočo ajdo. Dobra zvezda ga je vodila naprej. Ni vedel kam, le prepuščal se ji je, ni razmišljal, bil je brez želja in pričakovanj. Ko je prišel na vrh gore, ki je vsa žarela v zahajajočem soncu, je zakričal v dolino: vrnil sem se, plast za plastjo te odkrivam. Spet sem tukaj, slišim drsenje dežnih kapelj na tvojem obrazu, ko padaš v objem polne lune. V igri senc se lesketajo tvoje črni lasje, modro se lesketajo in mi kažejo pot nekam pod nebo, tja, kjer noč prekrivajo najine skupne sanje. Vračam se ožarjen in očiščen. Si me prepoznala? Prekriva me mehkoba tvojih ustnic, ko angeli pojejo milostno pesem o naju, ko vstopam skozi sveta drevesa in pojem pesem, ki sem jo napisal zate. Legal je na mehko travno odejo, zaprl oči in mrmral pesem, ki jo je napisal zanjo. Vsi okresnic jezdim po ulicah tvojega telesa, ko v meni rojevaš nov dan, ti edina z dolgimi žarki v užganem jutru. Veš, pride čas vstopa v skrivnost kamna, medtem ko rišeš kričanje nevihtnih oblakov in pišeš v pesek na obali zimskega morja: rada te imam. Ob sveti poti je raslo drevo, polno najrazličnejših sadov. Utrgal je majhen, okrogal rdeč sadež in sedel v sencu drevesa. Spoznal je, da je sadež dar življenja samega, v vseh njegovih neštetih oblikah bivanja, ki se večno ponavlja v cikličnih krogih, kjer je vse popolno kot v krogu. Tudi smrt. In ko svoj krog zaključimo, smo komaj stopili v našo resnično bistvo. Kajti, ko zreš smrti v oči, zbledijo vse predstave o samem sebi. Pomembna sta predaja in življenje iz zavesti srca. Začutil je, da Sinin Džan biva v vsaki njegovi celici, v vsem, kar ga obdaja. Spoznal je, da še živi in bo živela večno. Poneslo ga je nazaj v zunanji svet. Prebudil se je na svetlobi. Končno so se mu odprla vrata.